An interview is generally a qualitative research technique which involves asking open-ended questions to converse with respondents and collect elicit data about a subject. In our methodology, we use it to get policy expert involvement and perspective. Spremembe poskušamo uvajati na dveh ključnih področjih, ki so pa značilna za vsako organizacijo, ki deluje na področju vzgoje in izobraževanja. Na eni strani so to seveda pedagoški procesi, pa naj se bodo to nove metodologije, metode, didaktični del, torej metodika poučevanja. Na drugi strani pa, in to se nam zdi tudi zelo pomembno, upravno-administrativni procesi, s katerimi so na nek način prepleteni tudi pedagoški, se pravi neko optimizacijo tega in pa na ravni samega vodenja, ki je zaenkrat v šolstvu izrazito vertikalno, torej poskus neke vzpostavitve, bistveno večje porazdelitve nalog, pooblastil in seveda tudi odgovornosti, čeprav trenutna zakonodaja je še vedno zelo tradicionalna v tem okviru, je torej ravnatelj kot pedagoški in administrativni vodja tisti, ki ima ključno ultimativno odgovornost, kar seveda ni dobro za samo rast organizacije. Torej, vsaka novost, ki se poskuša uvajati, seveda poteka vzporedno z tistim ustaljenim, preverjenim procesom in z neko sprotno evalvacijo, pa tudi vključevanjem zunanjih deležnikov, se pravi, da se vzpostavi na eni strani recimo nek intervizijski nivo, se pravi tisto, kar lahko nadzorujemo, evalviramo sami, potem vedno vključevanje nekega supervizijskega nivoja, se pravi tudi z zunanjimi deležniki, zato da nekdo motri to novost od zunaj in ni toliko upleten vanjo, kot mi, ki jo poskušamo uvajati. In potem po recimo soočanju obeh teh, se pravi notranjega pa zunanjega nadzora, se potem pač pripravljajo neke nove smernice, opuščajo neki stari procesi in uvajajo novi. Smo pa šole, rekel, dost toga organizacija, kar se tiče uvajanja novosti, tako da morajo biti vsi ti procesi dost mehki na eni strani, če lahko tako rečem, na drugi strani si pa zanje treba vzemati čas, torej tista neočakanost recimo na tem področju ponavadi privede do kontraefektov in včasih, ko vidiš, da okay, ne gre oziroma da deležniki, pa naj se bodo to učitelji, starši ali pa dijaki oziroma tudi mogoče zunanje okolje, zakonodajalec, ne sledijo dovolj hitro ali pa se s tem začne zavirati nek že ustaljen proces, potem treba včasih tudi dati zadeve malce na pauzo, poskušati drugače ali pa poskusiti malce kasneje. Tako da te nove aktivnosti potekajo sporedno, veliko krat se jih seli najprej na področje tako imenovanega obšolskega, obogatitvenega in se potem od tam vzpostavi neko prehajanje v prostor, oziroma se išče ustrezne projektne možnosti, se pravi, da se določene zadeve v smislu inovacij ali pa nekih strateških partnerstv, sploh tisto, kar se dela v sodelovanju z večjimi organizacijami, dogajajo na tem projektnem nivoju in potem na podlagi rezultatov zaključka projekta prehajajo nazaj v samo šolo in v redni proces. Na ravni, recimo, če grem kar na to projektno, tisto, kar že samo ministrstvo v okviru strategije, recimo aktualne perspektive evropske podpira z različnimi bodisi ASIS ali pa tudi drugimi projekti, je seveda podpora tukaj, rekel, načelna in pa seveda so tudi naš nadzor. Tisto, kar pa delamo sami ali pa se, ne vem, mogoče opletamo kakšne druge programe, ki ne sodijo direktno pod resor našega ministrstva, naprimer program Erasmus+, tisto pa ne ovirajo, bom tako rekel. Seveda pri določenih procesih ali pa nekih inovacijah, kjer pa se ugotavlja tudi potreba po spreminjanju zakonodaje, tam pa zadeve tečejo relativno počasi, oziroma tukaj se pa šole potem ponavadi združujemo tudi v okviru ali pa pod okriljem združenja v našem
konkretnem primeru srednjih šol in dijaških domov, kjer pač nastopamo enovito, pa se poskuša najprej konsenze dobiti tam ali pa recimo dobiti potrditev za neko novo prakso znotraj večjih šol. Takoj, ko ta nova praksa preide, potem mogoče še v nek drug okvir, že takoj dobi večjo težo in mogoče boljša pogajalska izhodišča tudi pri našem zakonodajalcu. Moram reči, da tu na metodološkem delu smo fleksibilni ali pa recimo, da je tudi ta metodološki del ena izmed šibkosti reko, tega internega, zaradi tega, ker mogoče nismo ti, ki sodelujemo pri tem kot učitelji ali pa tudi kot tehnično-administrativno osebe toliko vešči, ker nas nihče nikdar ni tega učil. Oziroma se poskušamo priučiti nekih metodoloških pristopov skozi različna sodelovanja, predvsem v projektih, v različnih raziskavah. Pri, bom rekel, bolj konkretnih ali pa dolgoročnih strategijah je pa pri metodologijah skoraj neko pravilo oziroma, bom rekel, ena dobra stvar, da se oplete pa nekega zunanjega partnerja, ki je na tem področju vešč in močen, zaradi tega, ker, bom rekel, ena ključnih zadev je seveda dobra struktura in seveda metode, ki to strukturo podpirajo, so, rekel, skoraj pogoj za to, da mogoče nekaj na koncu tudi uspe. Ker če se zadeva ne vodi po neki vnaprej predvideni metodologiji, potem zelo hitro zgubiš neko rdečo nit ali pa mogoče greš v neko smer, ki je popolnoma napačna in ne koristi, samo obremeni mogoče aktualni sistem. Tako da te metodologije so seveda predvidene. Tisto, kar lahko naredimo sami, poskušamo začrtati temu slediti, tam, kjer so pa stvari večje ali pa potrebe drugačne, pa se poskuša sodelovati tukaj z zunanjimi partnerji. Recimo v lanskem letu pri neko strateškem načrtovanju vemo, da ga potrebujemo. Je sicer v naši državi za javni sektor zelo neznačilno. Smo se zelo intenzivno povezali z ekonomsko fakulteto v Ljubljani, ki je pripravila v bistvu metodološki okvir za nas in pa motivirala tudi skupine študentov, da so si pa naš case oziroma primer recimo tega strateškega načrtovanja vzeli kot seminarje pri predmetu strateško načrtovanje, tako da smo imeli super, bom rekel, ta interni pa supervizijski del urejen in posledično tudi metodologijo, ki je dejansko bila takšna, kot mora biti recimo pri enem takšnem projektu. Zelo ključno je, da recimo pri uvajanju novosti najprej pogledamo, če nekaj sploh ni novost, ampak že obstaja in tega se zelo veliko poslužujemo. Tukaj mislim, da je Evropska unija zelo dober okvir in pa seveda priložnost za to, da to lahko naredimo, da so te aktivnosti tudi ustrezno finančno podprte, za kar sami ne bi imeli denarja in ključna akcija ena, v okviru programa Erasmus Plus ima prav pod akcijo mobilnost učnega osebja. Od leta 2015 smo bili uspešni na vseh razpisih za ta del, tako da je v preteklih 5 letih na spremljavo bodi si učnega procesa ali pa tudi nekih novosti ali pa novih praks odpotovalo več kot 40 učiteljev, zelo opletena pa tudi sama uprava šole in to povezovanje se nam skoraj zdi ključno, ne? Ker dejansko, tako zelo iskreno, nobena novost, ki jo vidiš, da bi morala biti del tvoje šole, ni novost, je nekdo že to poskusil ali pa je že to del nekega sistema, ko gre tukaj samo za vprašanje možnosti prenosa pa prilagoditve v naše konkretne okvire, pa naj se bodo to politični, družbeni, finančni, skratka. In sodelovanje z zunanjimi partnerji, tudi tujimi partnerji je tukaj zelo močno. Na vseh ravneh to poteka, vsak letni delovni načrt, ki ga pripravimo za šolsko leto, vsebuje cilje, ki so kratkoročni in dolgoročni. Pri kratkoročnih ciljih se nam zdi zelo ključno, da so cilji definirani glede na deležnike, se pravi, da si dijaki postavijo en zelo konkreten cilj, potem učiteljski zbor kot tak, da svet staršev predlaga en cilj, potem še pa en cilj, recimo, ki je vezan pa na ta upravno-administrativni del, se pravi, ki je bolj stvar uprave šole in pri katerem seveda sodelujejo spet vsi ti deležniki, ampak pač
kot tisti, ki ga morajo ne nazadnje tudi podpreti. Pri dolgoročnem načrtovanju je pa tukaj en preplet recimo s temi kratkoročnimi cilji oziroma recimo, da nek dolgoročni okvir ali pa ena vizija, ki jo poskušamo postavljati in smo zdaj ravno v procesu oblikovanja nove, to smo začeli lansko leto v okviru enega tima, cel program se je imenoval Skrivnostni otok, vpletli smo ga tudi v en velik ASIS projekt, kjer naša šola sodeluje kot šola koordinatorica, gre za projekt Munera, ki je namenjen dodatnim usposabljanjem že zaposlenih. In znotraj tega v bistvu smo iskali možnosti, kako, rekel, da je bila to ena novost, vzpostaviti znotraj šolskega leta nekaj časovnih točk, kjer imamo učitelji čas za pogovore o prihodnosti in ne toliko o tem, kar se dogaja, pa motrenju tega, kar se dogaja, ampak recimo temu upletati naša moč na področja, ki niso nujno vezana na recimo ta pedagoški del, v samo organizacijo in pa delovanje šole. Se pravi, bom rekel, na eni strani je tukaj zelo močna poanta krepljanja te organizacijske klime, po drugi strani pa seveda odpravljanje strahov, ki nas prežemajo, bodi si kot kolektiv ali pa posameznike. In smo ugotovili, da v preteklosti o tem sploh nismo govorili in tukaj se je šlo zelo natančno analizo in vnaprej določeno metodologijo, po kakšni to delamo. Iz tega se je rodil program obvezne izbirne vsebine za učitelje, ki je razdeljen na ta obvezni del, se pravi neke goste in pa zunanje moderatorje, ki pripravljajo vodene aktivnosti, ki se vežejo na preomenjene cilje, bodi si dolgoročne, bodi si kratkoročne oziroma obojne. Na drugi strani pa izbirni del, kjer pa učiteljski zbor da predlog za različne aktivnosti, ki so lahko na prvi pogled zelo nepovezane recimo z aktualnim šolskim delom, recimo v letošnjih izbirnih vsebinah je ena izmed izbirnih vsebin priprava sladic v kozarcu, ki jo izvajamo v sodelovanju s sosedno srednjo šolo za gostinstvo in turizem, ampak ključ pri teh izbirnih vsebinah je pa to zaveščanje, da znanje pa učenje ni samo stvar šolskega prostora v tem formalnem smislu, ampak da, kot je že rekel Sokrat, ne, se pametni učijo od vsega in vsakogar. Ne. Poprečni samo iz izkušenj, neumni pa že tako vse znajo. Se mi zdi, da ta kontekst ozavestiti pomaga učitelju pri lažjem razumevanju specifike slehernega posameznega dijaka, ki ga ima v razredu in ki mogoče ni na njegovem področju najbolj izstopajoč, ampak vendarle samo ta en ozek segment nekega predmeta še ne pomeni učenja in še ne pomeni znanja. Ampak lahko na podlagi drugih, se pravi tistih močnih področjih motivacije, ki mora biti notranja, zaniman, bom rekel, preusmiriš ta tok misli ali pa en fokus tudi v tisto, kar mogoče nekoga na prvi pogled ne zanima ali pa kjer se ne počuti dovolj močnega. Tako da časovni okviri se tako tudi malo prepletajo in ta kratkoročnost, dolgoročnostjo gre iz ene dimenzije v drugo, ampak načeloma je mogoče v tem trenutku recimo hotenje ali pa želja po neki skupni viziji tista dolgoročna, ki narekuje potem vse te kratkoročne cilje. Eno je ta intervizijski aspekt, drugo so pa supervizije. Pri tem intervizijskem sodelujejo najrazličnejši timi, pač odvisno od inovacije in od področja. Poskušamo tudi ozaveščati to, kar spet ni del slovenskega šolskega prostora ali pa je mogoče bolj na tej terciarni stopni, se pravi, da uporabnika, v našem primeru je to dijak na eni strani oziroma pri nekih upravno-administrativnih procesih tudi zaposleni, poprašaš o tem. Se pravi, pač neka evalvacija, oblike ankete z različnimi metodologijami, bodi si to, ne vem, spletne ankete, neki vodeni vprašalniki ali pa neke odprte diskusije znotraj razreda, znotraj zbornice, pridobivaš pač neko povratno informacijo. Ne. Učitelji zelo veliko povratnih informacij dejamo dijakom, mi smo pa sami, mogoče smo pri njihovi povratni informaciji zelo veliko krat vezani samo na nek konkretni učni izdelek, ne pa na neko mnenje o samem procesu, o samem, ne vem, pouku, ne nazadnje tudi drugih stvareh, ki se na šoli dogajajo. In tudi tu mislim, da smo v preteklih letih naredili zelo velike korake, gre tukaj za en dolgoročni cilj, se pravi, da se na eni strani naučimo metodologije enega takega samoevalviranja,
po drugi strani pa, da nas ni več strah pridobiti mnenja, vprašati pa seveda to vprašanje postaviti na tak način, da bo odgovor tak, ki nam bo pomagal pri razvoju, ne tak, ki bo potrdil tisto, kar si sami mislimo o sebi. Tako da ta intervizijski del več ali manj poteka na ta način in na večjih nivojih. Ne vem, strokovni aktivi, učitelj, dijak, uprava, učiteljski zbor, učiteljski zbor med sabo. Ta supervizijski nivo pa vključuje ponovadi zunanje evaluatorje. Zdaj že nekaj let zelo uspešno sodelujemo v eni raziskavi, ki se imenuje šolski barometer in je vezan na namirjanje organizacijske klime, za katero smo se tudi odločili skupaj, da je dejansko pogoj za to, da sploh lahko karkoli novega uvedeš in pa da je to delo, ki ga izvajaš, lahko učinkovito, se pravi pri dobrem počutju vseh teh, ki oblikujemo šolski utrip šole. Po drugi strani recimo organizacije, kot je ekonomska fakulteta, pa seveda tudi mednarodne raziskave, ki se mogoče bolj usmerjajo v te zelo merljive učne rezultate, bodi si tim s pisam, kjer tudi vsa leta sodelujemo, ali pa ena zelo zanimiva raziskava v učiteljih, pri kateri smo sodelovali in je dala tudi zelo veliko podatkov, s katerimi lahko zdaj določamo v bistvu naše strateške cilje za naprej, bila pa raziskava Talis. In zdaj samo testiranje teh rezultatov, se pravi validacija, recimo je v tem kontekstu, ki sem ga omenil, testiranje je pa tudi zelo prepleteno z validacijo. Včasih je problem ravno spet metodološke narave, ko ne veš, kako bi izmeril nek učinek, ki ni zdaj merljiv konkretno v nekih kvantitativnih stopnjah, je pa recimo, da neko metodološko izhodišče, da se odraža v teh kontekstih recimo nekih vrednot, ki se jih pa da spet meriti v smislu neke pripadnosti, same klime, znotraj spet posameznih segmentov, dijaške skupnosti, znotraj zbornice, znotraj uprave, znotraj nekega lokalnega prostora, ki ga sooblikujemo in pa seveda same organizacije, torej organizacijske klime kot celote. Meni se zdi, da recimo v tem kontekstu šolstva, vzgoje in izobraževanja na vseh nivojih je družbeni učinek lahko zelo očiten ravno na ravni krepljenja vrednot. In če so to vrednote, ki so, ki krepijo v bistvu nek družbeni okvir, potem smo mi dejansko na prvi bojni črti in tega se premalo krat zavedamo. In v tem kontekstu so to vrstne inovacije tudi dost hitro in lahko merljive. Sploh glede na povratne informacije, ki jih dobivamo recimo od naših nekdanjih dijakov, če gremo zdaj iz tega konteksta, ko nekdo gre skozi 4 leta šolanja, ko odmisliš mogoče ta kvantitativni merljivi del ocenjevanja uspešnosti znotraj nekih, ne vem, tekmovanj, samih ocen, mature in tako naprej. In ko ti nekdani dijak pove, v kakšni obliki bi recimo strnu misli v svoji srednji šoli. In če tukaj vidiš potem neko proaktivno delovanje, nek angažma, neko prepričanje, da moraš razmišljati odprto, da se moraš pri tem, kar delaš, vedno spraševati, če je to res dobro za vse, ne samo zate, potem mislim, da tukaj družbeni učinek zelo velik. In še enkrat, res se premalo zavedamo te svoje moči, zato jo veliko krat tudi popolnoma napačno vodimo in sprožamo lahko šole tudi zelo konkreten kontraefekt, ki je pa družbeno popolnoma neproduktiven. Ravno zaradi tega, ker dejansko ne veš, da delaš nekaj narobe, ker pač samo delaš po neki inerciji in s tem lahko, bom rekel, uničiš tudi generacije mladih, ki bodo seveda to uničenje potem v takšnem ali pa drugačnem okviru, zdaj zelo kataklitično govorim, ampak tako je, prenašali nazaj v družbo. In stremljenje po izboljšanju, predvsem pa po omogočanju, rekel zdaj zelo tako splošno, enega ustvarjalnega poligona znotraj začrtanih kurikularnih smernic, ki so seveda pomembne za akademski razvoj posameznika, tu se mi zdi, je največji družbeni učinek. Kajti tudi ta akademski del brez preomenjenih vrednot v bistvu za samo družbo nima pomena. To je zelo pomembna spet ta spremljava v bistvu vseh znotraj organizacije. Se pravi, na eni strani omogočanje relativno visoke stopnje avtonomnosti in dijakom,
spravo recimo dijaški skupnosti, kot taki na drugi strani pa učiteljskemu zboru. In seveda strniti recimo gledano čisto pravno, ta dijaški glas znotraj dijaške skupnosti, potem še v en poseben tim, ki se pri nas imenuje dijaški razvojni tim in je del pedagoškega kolegija, ki pa združuje vse vodje strokovnih aktivov, svetovalno službo, knjižnico, upravo, vodje programov in sooča to bistvo različne poglede pa mnenja. In iz razlik teh pogledov se lahko ugotavlja potem področja, ki so potrebna nekih sprememb. Se pravi, da se poenoti te poglede, ker v tem primeru potem spet delamo vsi tako, da je dobro za vse, če lahko rečem. Pa to ne v kontekstu, ne vem, nekega elegantnega in udobnega, ampak tudi včasih bolečega za to, da dosežemo neko takšno spremembo. Pa seveda, kot že rečeno, sploh znotraj šolstva si je za vse to res potrebno vzeti čas, tako da tudi naše dijake, bom rekel, navajamo na to, da sprememba ne more biti vedno hipna in instant, da je lahko ta zelo slaba v tem kontekstu, ampak da si je za njo treba vzeti čas in da tudi oni ozavestijo, da delajo pa mogoče za kakšne generacije, ki šele prihajajo in ne zdaj konkretno za svojo generacijo, da pa znajo to ozavestiti in si tudi to šteti v bistvu, bom rekel, v nek osebni portfelj svojih dosežkov. Enako velja seveda tudi za učitelje, ki pa so, bom rekel, tukaj stalnica, ne, če se nam generacije dijakov menjajo, mi smo tukaj skos, je pa spet vedno znova mogoče malo razburiti to udobje, da začne človek razmišljati v kontekstu. Včasih nam uspe, da to naredimo sami, včasih pa zato poskrbijo kakšni zunanji dejavniki, kot recimo nedavna epidemija COVID-19, ki nas je kar močno postavila izven cone obdobja v neki posem novega, ne toliko neznanega kot novega, ker mogoče, da smo v teoriji poznali ali pa v nekem manjšem deležu že uporabljali določene metode dela, ki mu zdaj rečemo delo nadaljavo, potem pa je to postalo v bistvu, bom rekel, tisto vse prisotno in vse obsegajoče delo, brez katerega pouk sploh ne bi bil več mogoč. Ni te povezave bilo zaradi tega, ker smo šole morale naše ministrstvo prehiteti smernicami, ker dobili smo jih strani sistema šele 2 tedna po začetku, mi smo pa mogli začeti delati. Pri nas konkretno smo ugotovili, da se v mnogih delih skladajo recimo s tistemu, da smo jih pa bistveno bolj poglobili kot to, kar smo dobili, kar je na nek način tudi logično, ker seveda jih je treba prilagoditi sami organizaciji. In ravno tudi ta moment prehoda iz klasičnega dela v delo nadaljavo je bila ena validacija sprememb preteklosti, ki so povezovali zlasti, bom rekel, cel kolektiv GCC, ne samo učitelje, ampak res celo organizacijo, da je zadeva stekla hitro, z velikim razumevanjem, pa z neko vzajemno pomočjo. Jaz mislim, da ta cilj je zelo pomemben, da je spet treba si pač vzeti ta cilj, bom rekel, v enem splošnem kontekstu in na dolgi rok, ampak na vsak način si želimo, da neka inovacija, ki jo pri nas uvedemo, ali pa nek prevod, ki ga naredimo iz nekega že videnega in iz neke dobre prakse v drugod pri nas, gre naprej. Se pravi, da ne ostane znotraj teh šolskih zidov, ampak se širi tudi naprej. In to je spet recimo en kontekst validacije, ki je zelo pomemben. In na tak način dejansko se spreminjajo potem tudi politike ali pa neke smernice, če že ne zdaj konkretno politike, pa zakonodaja. In seveda, to je cilj, mora biti cilj. Koč na sistemu dela z nadarjenim je predvsem neki konteksti, ki so zdaj začeli prehajati znotraj šolske politike, pa neke time, ki poskušajo pripraviti neke nove zakonodajne okvire, recimo na tem področju ravno dela z nadarjenimi. Pri nas je to ta obogatitveni del obšolskega, pa tudi neki pristopi k delu, ki se ne vežejo potem, ne vem, na neko redno prisotnost pri pouku in tako naprej. Mogoče je to ena zadeva, potem pa pri prožnih prehajanjah oblika med šolo in okoljem izbirnost v drugem in tretjem letniku, ki je bila do nedavnega omejena samo na nek dodatni tuji jezik, pa je z leti zdaj smo pa dobili tako imenovan interdisciplinarni tematski sklop, to pa je že konkretna sprememba politike in tukaj je recimo naša šola od vsega začetka
To je že v bistvu segal en projekt iz leta 2009, ki je pa potem ugasnil in se nekako ni niti predvidilo, da bi se vodil naprej, ampak smo potem tudi mi v sodelovanju z neki partnerji spodbudili oblikovanje predmetov, ki jih sestavlja več predmetov. Recimo pri nas so to študij okolja, ki se veže predvsem na potrošništvo in se povezuje psihologija, filozofija, sociologija in naravoslovni predmeti. Potem javno nastopanje kot ena veščina, ki je tudi nekako odrinjena iz naših šol v tem kontekstu, recimo voditeljstva, ki je, bi mogel biti bolj pomemben del pri vzgoji mladih, ja, sploh na splošnem izobraževanju in pa raziskovalnega dela. Ampak to je bilo že par praks po šolah, ki smo jih pa začeli potem dejansko povezovati in ne bom rekel, da je to naš prispevek, ampak je pa zelo pomemben del recimo tega našega doprinosa v tem zakonodajnem okviru, ki se pa zdaj pred dvema letoma izoblikoval in šolam dopustil možnost, da izvajajo takšne predmete. Zelo pomembni so nam tukaj predvsem lokalni akterji, to so tako šole, srednje šole iz Celja, iz regije kot takšne, potem seveda javne inštitucije na občinski ravni, sama mestna občina Celje, različne nevladne organizacije z področja kulture, športa, podjetništva, raziskovanja, podjetja, ki so zelo pomemben del kariernega razvoja in tukaj je res eno zelo temeljno izhodišče, da šola mora biti del lokalnega okolja na vseh nivojih in mora prispevati svoj družbeno aktivni del tudi v eno lokalno skupnost. Potem seveda mreža, ki jo imamo postavljeno na nacionalni ravni in spet obsega vse te segmente, javno, nevladno, povezovanja z različnimi organizacijami, ki se vežejo bodi si na karierni razvoj, na izmenjavo nekih pedagoških praks, neka sodelovanja pri projektih, recimo en tak zanimivih projektov je Kozijansko jabolko, kjer naši drugošolci v okviru recimo tega učenja trajnostnega razvoja oziroma o pomenu trajnostnega razvoja raziskujejo razvojne možnosti Kozijanskega in tudi tam preživijo vsaj en dan, se pravi zelo konkretnega terenskega dela in potem pripravljajo same projekte na to temo. Pa drug projekt, ki se veže pa izrazito na Celje, pa Celje mesto moje mladosti, kjer pa prvim letnikom omogočamo na nek način spoznavanje novega okolja, glede na to, da je Celje regijski izobraževalni center, po drugi strani pa spet motrenje nekega zunanjega o tem, kaj bi se dalo v mestu spremeniti. Umetniška gimnazija zelo močno posega v ta, bom rekel, malce bolj v navednicah aktivistični del, sploh s Centrom sodobnih umetnosti Celje, kjer poskušamo določene probleme prevajati tudi v govoriti umetnosti in dijakom omogočiti, da javno in glasno recimo povejo, da raziskujejo tudi neke probleme, ki se vežejo bodi si na sam prostor, oblikovanje prostora in pa seveda tudi oblikovanje politik, ne samo mladinskih, tudi širših. Potem je pa ta mednarodni nivo, kjer smo pa zelo aktivni člani različnih mrež, tako torej šola je Evropska točka za nadarjene dijake, ki deluje v okviru mreže za nadarjene pod okriljem Evropske komisije, mreže UNESCO, se nam zdi zelo pomembno sploh v tem kontekstu trajnostnega razvoja, pa tudi nekega dialoga za mir in pa medkulturni dialog, pa recimo zelo zanimiv program, ki je postal en bistven del šole mednarodno priznanje za mlade. Program, ki na štirih ravneh, na prostovoljstvu, na veščinah, na rekreaciji in športu in pa na pustolovskih odpravah, rekel mlade, krepi v teh širokih kompetenčnih okvirih, pa potem recimo v tem ekološkem smislu, znotraj mreže ekošol, šolskih ekovrtov. Skratka, tu poskušamo predvsem ustvarjati nek dialog, sprejema dobre prakse, pa naše dobre prakse posredovati tudi v svet. In pa ena zelo široka mreža partnerskih šol, s katerimi sodelujemo v okviru programa Erasmus in pa norveških finančnih mehanizmov. Kar se šolstva tiče, in to je zdaj zadnja kriza, mislim, da zelo jasno izpostavlja, smo popolnoma nedigitalizirana organizacija. Pri digitalizaciji ne govorim toliko o tehnični opremi, te imamo, mislim, da šole kar dovolj.
ampak bolj o upravljanju s podatki. Tukaj smo zelo šibki v organizacijskih procesih, ki so izrazito analogni in zastareli, posledično neučinkoviti in dolgotrajni. Drugi del je seveda ta digitalizacija pedagoških procesov, ne samo delo na daljavo in oblike dela na daljavo, ampak tudi upravljanje s temi podatki, se pravi, če so zdaj podatki nafta 21. stoletja, naše otroke o tem v bistvu ne učimo zaenkrat, če popolnoma nič. Se pravi, ta koncept digitalizacije v najširšem možnem pomenu te besede ali pa pojma je zelo nujen in upam, da se ga bodo šolske politike lotile tudi na nacionalni, mednarodni ravni, ne samo, da so to primeri na posameznih šolah. Potem bistveno širši kompetenčni okviri za dijake, pa naj si bo to strokovnega, poklicnega, predvsem pa splošnega izobraževanja, torej pogrešamo pri splošnem izobraževanju prožnejše oblike prehajanja med okoljem in šolo, zaradi tega, ker pri splošnem izobraževanju bi v teh 4 letih en gimnazijec mogel izoblikovati en zelo konkreten cilj, ozavestiti svoj karierni razvoj, kar zdaj ni mogoče, ker zasleduje samo akademske cilje in pa točke za vpis. Tako da ta karierni razvoj bi mogel postati bistveno bolj konkreten del sistema, kot je zdaj, ko je vezan več ali manj na interese posameznih šol, pa ne samo za dijake, tudi za zaposlene, ki morajo preiti to res zastarelo miselnost, da se karijera zaključi s tem, ko dobiš pogodbo za nedoločen čas, ampak da je karierni razvoj nekaj, kar je preplet profesionalnega in osebnega in vseživljenjski. Potem pa ena zelo bistvena stvar, spet se veže na ta karierni razvoj, kjer bi šolske politike nujno potrebovale spremembo, je pa program uvajanja novih učiteljev. Se pravi, nek program mentorstev, ki je organiziran na nacionalni ravni, ki ni vezan na neke perspektive pa začasna financiranja, kot je to zdaj preko evropskih strukturnih skladov, ampak bi se mogel tukaj bistveno bolj poudariti ta medgeneracijski dialog, ki ga v šolah znotraj zbornic velikokrat ni, oziroma ga je premalo, tako da se starejša generacija učiteljev velikokrat počuti odrinjeno na rob, mlajša generacija pa niti ne vidi razloga, zakaj bi od starejše črpala neke določene izkušnje in to bi morali urediti v okviru politik za prihodnost slovenskega šolstva.